Spoštovani župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, spoštovana organizatorja te prireditve, načelnik Zagorskih sel Željko Kodrnja, župan občine Podčetrtek Peter Misija, spoštovani ostali župani, župan Pregrade, županja Kozega, spoštovani sosedje s hrvaške in slovenske strani meje, lep pozdrav tudi v mojem imenu, moram povedati, da sem izredno vesel, da ste me tudi letos povabili na to svečano prireditev in verjamem, da bo to seme, ki sta ga posejala oba župana, načelnik in župan, še dolgo dajalo prijateljske rezultate na tem mostu. Pred 12 leti se je ustanovila turistična cona Sotla, ki kaže, da lahko Slovenci in pa Hrvatje, če treba, premagamo to mejo tudi v težkih časih. Zato moram reči, da verjamem, da bomo zdaj po 25 letih življenja, ko smo živeli drug ob drugem, prej smo dolgo časa živeli skupaj v isti državi, prišli do obdobja, ko bomo morali po mojem globokem prepričanju narediti kak korak naprej še v bolj močno povezovanje. Na konc koncu smo primorani za to, da ustvarimo vsaj nekaj tistega sodelovanja, ki smo ga nekoč že imeli. Živimo pa v združbi velikih evropskih narodov in vse to je neka osnova, na osnovi katere sem lahko optimističen in verjamem, da bomo šli korak po korak na tem področju naprej. Ampak kljub vsemu moram povedati nekaj težkih besed. Gre za to, da smo zdaj v času velikih izzivov. Pred nami so teroristični problemi, imamo druge varnostne težave in cel svet se tam, kjer so težave, povezuje. In vse to nalaga tudi nam, da kot izziv tega, da bomo na našem prostoru lahko lažje in bolj mirno živeli in se ukvarjali z gospodarstvom, da nadgradimo to dobro prijateljstvo ene in druge strani tudi na višjem državnem nivoju, da pridemo do tega, da se bomo znali braniti daleč stran od nas, da to mejo oziroma žičnato ograjo, če je že potrebna, prestavimo daleč stran in od Slovencev in od Hrvatov. Seveda pa tega ne bo možno narediti, če ne bomo znali nadgraditi našega sodelovanja. Tako kot sem povedal, Evropa je razdeljena na več zadev, posamezni deli se med sabo povezujejo in čas je, da tudi mi to spoznamo in da te dnevno politične težave, ki jih imamo, preidemo in ustvarimo eno močno cono, ki bo varovala pogoje za to, da se bomo lahko na eni in na drugi strani razvijali. Imamo pa dobre temelje za to. Hrvaška je Sloveniji četrti najpomembnejši gospodarski partner. Mi ustvarimo 7% naše zunanje trgovinske menjave z Republiko Hrvaško. To je skoraj 3 milijarde oziroma nekaj čez 3 milijarde v lanskem letu. Je rekordna količina oziroma rekordni blagovni promet, ki smo ga naredili in je 13% več, kot je bilo eno leto poprej. Se pravi, želim si, da ta gospodarski del nadgradimo tudi s političnim in z ostalim, da bomo prišli do tega, da enkrat res na tej reki Sotli ne bo več meje, pa ta enkrat želim, da bi bil čim prej. Imamo pa še nekaj skupnih projektov, nedaleč od tukaj je Vonarsko jezero, ki je bilo nekoč narejeno za to, da bo ustvarjalo korist na obeh straneh meje. Zdaj imamo neke težave na tem področju, od lani smo naredili nekaj korakov napredka, vendar smo do cilja še kar nekaj oddaljeni. Zato pozivam eno in drugo stran, da naredi vse, zato da se to jezero spet revitalizira, da pridemo do gospodarskih pogojev za razvoj turizma na slovenski in pa na hrvaški strani. Verjamem, da bomo to naredili v sodelovanju Slovenci in pa Hrvati skupaj. Želim si, spoštovani sosedje z obeh strani Sotle, da ta prireditev ostane trajna tudi v bodoče. Želim vam prijetno praznovanje in veselim se prihodnjega povabila. Hvala lepa. Naslednje.